Živjo, sem klasični artač, pravi, da sem človek mnogih talentov. Letošnjo jesen pa bom z mladimi talenti Slovenskega mladinskega orkestra na koncertih po Sloveniji združil klasično glasbo s humorjem. In zakaj nas morate podpreti? Zato, ker bom z vašo podporo prišla do mesta v vrhunskem simfoničnem orkestru. Ker je prav vsak koncert pomemben za mojo prihodnost. Ker želim ljudi navdušiti nad klasično glasbo. Pridite in jih podprite!